песен бор, и знака прекот май город. За плови песен ми визиеш, били найсте усе. Оле си томчича до черца, я до братича. Осе слове си земни и прекалиш ми сърца. У борбош били найстариш, на села злега прик света. Mimo puške i na prejunaško, si za komandantom boj napre. U borbošti li najstajuš, naj se razlega prek sveta. Mimo puške i na prejunaško, si za komandantom boj napre. Domovina stane ispred prednja i gorja, da kratko štirajsta zmagovito stopala, da kratne tvrmini postala vrski divizi, i soborile se za boljše i srećnejše dni. Morbo štirinajsta juriš, ne se razmega prek sveta. Mimo puške i na prejunaško, si za komandantom boj napred. U borbošti li najsta juriš, ne se razlega prek sveta. Mimo puške i na prejunaško, si za komandantom boj napred. Stoj! Dobre! A si kdo spomne geslo? Kultura! Kultura, naprej, ostali, stoj! Vsem se zgodi tako. Si to bo že zmeren. In če ste bili? Nismo dal v vas, imeli smo niti. Da se da kaj predstaviti? Imam eno pesem tisa. Večerna impresija. Nocu je čuden večer. Prezmejnost nebes je skromna tako, da vso bi jo mogel zajeti z dlanjo. Nocu je bajen večer. Tolmunih se luna ne mimo blešči, napojne skrivnosti vlijejo. Nocoj je velik večer. Vseh mislih upornih je sladki namer. Pravičnost čutim, ljubezni izver. Čas, ki bo prišel, je blizu nocoj. Kaj jo, kake strelaš. Jaz čakam sam menjavo straže. Raj še eno, povej. Kako ti je tale všeč? Nocoj. Nocoj bi o luni in zvezdah zapel. O poljih in temnih obrisih gozdov. O belih topolih in pesmi otrok, o dobrih ljudeh in o čudnih poteh. Čudnih in lepih, bodočnost vodečih. Patrulja žandarja odšla je v tem času trdo skozi noč in njih bajoneti so pesem na tisoče koscev razklali. A ti je ta bolj všeč? Ja, ampak škoda se more tak žalostno končati. Ne skrbeti. Div je, kakor lačni psi bomo zgrizli stari svet. Zgrizli bomo stari svet do krvi in do kosti. In na to bo lepo gre. Kakor mravlje bomo šli za krsto. Dosti dela bo takrat. In zemljo. Zemljo zasuli ta naš dobri, stari svet. Lahko noč. Lahko noč, kaj juh. Ne peti, rjoveti bi morali v teh dneh poeti. Kaj ti pesmi tihe več ne ranijo srca, ni ljudem za vzdihe, ni jim do solza. In zato, zato poeti naših groznih dni pojte, kakor boju z bajoneti. Skušajte ljudeh razneti, ogen, ki jim srcih tli.
V redu je. Fantat je pa res lepa pesem. Brina, moja pesem ni le moja pesem. To je krik vseh nas. Moja pesem ni le moja pesem. To je boj vseh nas. Biti mlad v teh težkih časih, to se pravi, brez mladosti biti mlad, zreti starega sveta prepad, skrivati premnogo nad. To se pravi biti mlad. Pa vendar, je tako lepo biti mlad. Biti mlad in poln nad. Naprej! O, pozdravljen, Bil. Pozdravljen, Adamič. Kaj je tebe dobrega prinesel? Čas je, da gremo. Pršel si v pravem času. Ja. Pajde, imam dve pesmi, ne vem, katere bi izbral za miting kasneje. No, vedno. Tako da bo to pa mi pomagi izbrati, ker nimam, niti ne vem, kaj da sam naredim. Ena je Bosa podiva dekle ob sorej. Bosa podiva dekle ob sorej. Bosa podiva prek zemlje trpeče. Sredi razsanjanih češnjevih vej, sežem ti nežno dlaniko prneče. Beli so češnje cvetovi, temni pretemni so talcev grobovi. Kakor ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobodo. Bosa podiva dekle ob sorej, bosa podiva med bele cvetove. Krilo nalomiva češnjevih vej, da jih poneseš na talcev grobovi. To je prva. Druga je pa, kje si, mati? Veš, mama, rad bi ti napisal pismo. Poslal bi rad, vsekak pozdrav. Že dolgo je, odkar več skupaj nismo, da bi le to lahko ti rekel, da sem zdrav. A kam naj pišem? Ste doma ostali? Jaz sem še srečen, ker sem jim ušel. Le kaj s teboje, so te kam pregnali? Te v Šleziji morda je gladi živ. Kjerkoli si, povsod sem jaz s teboj. Povsod je s tabo, moj pozdrav. In kjer sem jaz, si tudi ti z menoj. Zato ne misli, da bom sam ostal. Morda nikoli več ne bova zrla si v obraz, vendar nikdar ne bom pozabil na te. A želel bi, da ne utihne prej mi glas. Dokler ti ne porečem, glej, da svet je tudi zate. In ne vem, kjer od teh dveh ni. Recitiram. Bosa podiva. Bosa podiva dekle ob sorej pa. Prva. Brina, gremo? Gremo. Med ljudi bom šel. S knjigo hugoja v rokah in klical bom, in klicali bodo milijoni z menoj. Dol z vojno, nasiljem, krivico. Za mir bom govoril, ljubezen, svobodo. Začutil bom dneva novega si. Kralj Matjaž. Predati kralj Matjaž le spi. Spi in bo še dalje spal. Njega sploh ni. Samo na strah ga za rešenika je izbral. Matjaž ne bo nikoli ustal. Ne more, ker ga ni. Matjaž sem jaz, Matjaž si ti. Smo mi in ste vi vsi, kar nas malih je zatiranih ljudi. Matjaž je zagorski rudar. Matjaž je dolenski drvar. In ljubljanski cestar. Iz Krope žebljar je Matjaž. Vsak delovec, ki na njegov serovaš, pitajo troti. Vsak tak je Matjaž. Matjaž so tisti, ki jim roka koribe v izsušeni strugi. To so vsi naši sodrugi, od Jesenic do Trbovelj in od Slovenskih goric do Borovelj. Naš kralj, naš bradati Matjaž pa le spi in bo spal. Toda naš človek bo hmalu svoj tilnik zravnal. Naslednja pesem se imenuje Bo človek bo človeka prepoznal. Zakaj ne nosite v dlaneh svojih src ljudje?
Zakaj vam niso upisane v očeh vaše misli in želje? Kaj ti prav teh dneh, ko je vsaka slutnja greh, ko si vsak želi uteh in skriva vsak po svojih se poteh, prav teh usodnih dneh bi morali vsi nositi srca na dlani. In kadar bi se zavedali, kaj naš up velja, kaj velja naš težki boj, da ni malo naših, da nas je nebroj. Ljudje, če v vaših bi očeh razbral, po kakšnih hodite po teh, in če vsak da od vseh srca na dlan bi dal, da človek bi človeka prepoznal, takrat bi v hipu stari svet. Zadnja pesem, katero bom predstavil, se imenuje Pred velikim rojstvom. Premnogo mater je izdahnilo na porodu, ko so življenje dejale narodu. Premnogo jih je v solzah zaihtelo, čeprav umrem, saj moje dete bo živelo. Tako umiramo zdaj mi, ki v nas življenje se poraja in vsak mrtvak v ta mrak kriči upri, upri se raje. Težko. Težko nam je umreti, ker čas je nas, ki zdaj ga niše, ker že slišimo otroka, ki že diše. Zato nam je tako težko. A vendar je vsakdo kot mati pripravljen sebe žrtvovati. Bravo, tovariški Jus! Bravo! In sedaj je čas za partizanski dekliški pevski zbor. Zakaj pa dekle komaj 20 let, tak žalostno gledaš v svet? V hribe šel je, dragi moj, s fašisti bije težki boj. Morda je v krvi obležal nocoj, ko branil je narod svoj. Dekle, ne bodi žalostno, obriši solze in oko. Tvoj fant gotovo povrne se, ko zvezda utrne se. Tvoj fant gotovo povrne se, ko zvezda utrne se. Ponosen vrne se junak, ovenčan slavo slavnih zmag. In vriskoma vrgel bo ti tolkov zrak, ko stopil čez tvoj bo prak. In vriskoma vrgel bo ti tolkov zrak, ko stopil čez tvoj bo prak. Smrt fašizmu! Svoboda!